Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Nekje v kotičku velike trgovine je čakal traktor po imenu Max. Vsak dan je sanjaril, da bo nekoč zapeljal po pravem polju, občutil zemljo pod kolesi in slišal petje ptic v jutranji meglici. Ko pa so se njegove sanje končno uresničile, je Max spoznal, da je življenje na kmetiji polno presenečenj, izzivov in drobnih čudes. Kakšna opravila vse so ga čakala v njegovem novem domu? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Max, mali rdeči traktor. Max, mali rdeči traktor, bo kmalu zapustil tovarno in poslali ga bodo v trgovino. Upa, da ga bo kdo kar takoj kupil. Navdušen je nad mislijo, da bo delal na kmetiji. Drugi traktorji v trgovini si niso tako nestrpno želeli oditi kot Max. Tam je bilo prijetno in toplo, zanje so lepo skrbeli. Toda Max je bil neučakan. Kako rad bi že delal na kmetiji, si je govoril. Vsakokrat, ko je kdo stopil v trgovino, je pokazal svojo lepo rdečo havbo, da bi pritegnil pozornost. In nekega dne se je stranka odločila prav zanj. Njegovo srce je skoraj razneslo od veselja. Neučakanega Maxa so širokimi jermeni privezali na prikolico in se odpeljali proti njegovemu novemu bivališču. Končno odhaja na kmetijo, kjer bo lahko delal. Ob njegovem prihodu so kmetu zažarela lica. Videti je bil navdušen nad svojim čudovitim traktorjem. To noč je mali traktor spal v hlevu skupaj s kokošmi, starim orodjem in džipom, katerega kašelj je bil srce parajoč. Max je zelo težko zaspal. V trgovini je vedno dolgo spal, a na kmetiji so vsi vstali zelo zgodaj. Ob 6. zjutraj je kmet stopil v hlev. Dajmo, gremo na delo, mali traktor, je rekel in skočil za volan. Pokaži nam, kaj zmoreš. Z malce godrnjanja je Max začel delati. V trgovini nihče ni tako govoril z njim. Po nekaj kilometrih ga je kmet ustavil tik pred njivo. Ves drhteč je mali traktor opazoval ogromno zaplato blata pred seboj. Pomislil je na svojo lepo rdečo barvo, ki bo kmalu vsa zamazana. Toda kmetu ni bilo mar za blato, ki je škropilo vse naokrog. Danes se je odločil preorati njivo. Max je oral ves dan. V ravno rjavo zemljo je izkopal vsaj 1000 brazd. V trgovini pa mu nikoli ni bilo treba delati. Toda tam nihče ne bi slišal hrumenja njegovega motorja. Nihče ne bi videl, kako prižiga svoje luči ali drvi po njivi, da bi se na njenem koncu dotaknil modrega neba. Ko se je vrnil v hlev, se je zdravje starega džipa že nekoliko izboljšalo. Ali si preživel prijeten dan? Ga je ta vprašal. Bilo je zelo naporno, mu je odgovoril Max. Toda opravili smo nekaj dobrega dela. V naslednjih dneh je Max delal brez premora in ne glede na to, ali je padal dež ali je sijalo sonce. Zorati so morali njivo, posejati ječmen in pšenico, popraviti ograje,
kravam pripeljati vodo. Včasih se je rad ustavil v poti. Opazoval je lepo obdelana polja ter zasanjano gledal, kako raste pšenica. To ga je neskončno osrečevalo. Tudi kmet je bil videti zadovoljen. Pšenica je to leto res lepa, je veselo rekel. Čaka nas dobra letina. In ko je slišal te pohvale, je mali rdeči traktor postal še bolj rdeč. Max se je kmalu zatem spoprijateljil s kombajnom, mogočnim strojem svetlo-rumene barve. Rad je delal skupaj z njim. Nekoliko manj se je veselil dela s kombajnom za pobiranje sladkorne pese, saj se ga je Max malce bal. Bil je umazan in neroden, vedno ga je udaril, kadar sta delala skupaj. Zadnji dan žetve se je Maxova izpušna cev popolnoma ukrivila. Razbil se je tudi desni žaromet. Kmet ga je pregledal. Moral se boš vrniti v trgovino, je odločil. Ob teh besedah je mali traktor zatrepetal. Ni se hotel vrniti tja. Kmet ga je parkiral pred trgovino in stopil vanjo. Maxovo srce je začelo noro razbijati. Le kaj se dogaja? Kmalu je spoznal, da se mu ni treba ničesar bati. Samo popravili ga bodo. Ko je Max pripeljal nazaj na kmečko dvorišče, je njegovo malo traktorsko srce spet pokalo od veselja. Vrnil se je. Padati je začel prvi sneg. Druga za drugo so snežinke naletavale na njegovo streho. Max je srečen zaprl oči in se nasmehnil. In tako se je mali rdeči traktor Max naučil, da življenje na kmetiji ni vedno lahko, a vsako jutro, vsak zvok in vsak zlat sončni žarek prinese novo priložnost za veselje in ponos. Max zdaj ve, da prave sreče ne najdeš v trgovini, ampak tam, ker delaš s srcem in imaš ob sebi prijatelje, ki ti pomagajo, ko je težko. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni pravljici z naslovom 101 reč, zakaj so mi traktorji všeč. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite, kako pomembno je sodelovati, predvsem pa nikoli obupati. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi Maxa, malega rdečega traktorja. Čau, čau! Bravo, s kakšnim veseljem in ponosom.